pozdravljeni. Jutri bomo obeležili nadvse pomemben državni praznik. To je dan državnosti. Ali veste, da naša država letos šteje že 30 let? Slovenija je samostojna država že od leta 1991. Zato vsako leto 25. junija praznujemo dan državnosti. Predsednik države je Borut Pahor, naša denarna valuta pa je evro. Plačujemo z bankovci in kovanci. Slovenija je članica Evropske unije. Sem Nikolaj in naredil sem časovni trek Slovenije. Predstavil vam ga bom skupaj z učenci 4. B razreda. 26. december 1990 88% prebivalcev Slovenije na referendumu podprejo osamosvojitev Slovenije. '26.6.1991 v vojni za osamosvojitev Slovenije umre 24 Slovencev. Vojna se je končala 6.7.1991. Leta 2003 na referendumu 89% ljudi podpre priključitev Slovenije v Evropsko unijo. Prvi 5.2004 Slovenija postane nova članica Evropske unije. Leta 2007 Slovenija staro valuto tolar zamenja za evro. Leta 2007 Slovenija postane članica šengenskega območja. Leta 2008 na Brdu pri Kranju Slovenija predseduje Evropski uniji. Slovenija beguncem iz Sirije pošlje 300 tovornjakov s hrano in vodo. Leta 2015 ogromni naval beguncev. V Slovenijo prispe kar 72.000 beguncev. 11.3.2020 Slovenija zamenja vlado in novi predsednik vlade je postal Janez Janša. Leta 2020 Slovenija razglasi epidemijo SARS-CoV-2. Thank you.
Vsaka država ima svoje državne simbole, jih dovolj dobro poznamo. Pričnimo s slovensko zastavo, ki se je uveljavila že leta 1848, ko so bili Slovenci pod avstrijsko vladavino. Obarvana je v treh barvah, in sicer beli, modri ter rdeči. Vsebuje tudi grb, ki ima obliko ščita. Na sredini je Triglav v beli barvi, pod njim pa sta dve valoviti modri črti, ki predstavljata morje in reke. Nad Triglavom so tri zlate zvezde, ki so spomin na močno družino celjskih grofov. Grb ima ob stranicah rdeč rog, njegov avtor pa je akademski kipar Marko Pogačnik. Slovenska himna je Zdravljica, ki jo je napisal France Prešeren leta 1844. Bil je naš največji pesnik, ki se je rodil 3. decembra leta 1800 v Vrbi na Gorenjskem, umrl pa je 8. februarja leta 1849. Obletnica njegove smrti je vsakoletni slovenski kulturni praznik. 3. december, njegov rojstni datum, pa je postal tako imenovani Ta veseli dan kulture. Ta dan združuje želje ljudi po kulturi in njeni dostopnosti. Svoje vrata odprejo številne ustanove v Sloveniji. Nekega dne se srečajo slovenski državni simboli. Zastava se oglasi. Jaz sem najlepša in najbolj pomembna. Grbu to hvalisanje ni prav nič všeč. Daj no, a si pozabila, da brez mene nisi prava slovenska zastava, temreč jaz predstavljam Triglav, zvezde in morje. Vse to sliši himna. Kaj se prepirate? Nihče ni tako pomembno kot jaz. Moja melodija je večna. Vsi trije simboli se nikakor niso mogli dobriti, kdo je najpomembnejši. Zato se odpravijo k predsedniku Republike Slovenije. Gospe in gospodje, na prizorišče prihaja predsednik Republike Slovenije. Kaj se prepirate? Vsi ste enako pomembni, a le če nastopite skupaj. Predsednik je odločil tako, da so vsi enako pomembni, a le če nastopijo skupaj. Yeah.
Sloveniji govorimo slovenski jezik. Poleg tega sta uradna jezika tudi italijanščina in madžarščina. V krajih, kjer živita italijanska in madžarska manjšina, lahko najdemo table, na katerih so napisi tako v slovenščini, kot tudi v italijanščini oziroma madžarščini. Na katere države pa meji Slovenija? Slovenija ima 4 sosednje države. Italijo na zahodu, Hrvaško na jugovzhodu, Madžarsko na severovzhodu in Avstrijo na severu. Ljubljana je glavno mesto Slovenije, ter njeno politično, gospodarsko, kulturno in znanstveno središče. Po svoji legi je edinstveno mesto, saj si lahko njeni prebivalci privoščijo v enem dnevu visokogorsko smučanje in kopanje v morju. Ljubljano zaznamuje edinstvena arhitektura. Njen simbol je ljubljanski zmaj. Večja mesta v Sloveniji so še Kranj, Nova Gorica, Koper, Novo mesto, Celje, Maribor in Murska Sobota. Površina Slovenije je 20.271 kvadratnih kilometrov. Polovica Slovenije pokrivajo gozdovi. Imamo gorovje, Alpe. Naša najvišja gora je Triglav, ki je visoka 2864 metrov. Na vrhu Triglava stoji Aljažev stol. Zdravo! Zdravo! Ali vi veste, kje sem jaz bila? Ne, povej nam! Bila sem na Primorski, videla sem Izolo, obiskala Luko, Koper ter obiskala Strunjanske soline. Wow! Jaz sem bila pa ravno en teden nazaj v Velenju, gledala sem si star vulkan, ki je bil včasih v Sloveniji. A ti, Marko? Jaz sem bil na raftingu na reki Kolpi. Točno leto nazaj sem bila pa jaz na Triglavu. Wow, jaz sem bila pa lansko leto na Bledu, kopala sem se v Blejskem jezeru in pogledala sem si Blejski otok. Jaz pa sem bil na smučanju, na Krvavcu. Wow, kako je lepa Slovenija, ampak veste, kateri dan se bliža? Ja, 25. juni, takrat ima Slovenija rojstni dan. Takrat imam tudi jaz rojstni dan. Vse najboljše, Slovenija! Thank you.
Spoštovani, za nami je res naporno šolsko leto, ki je bilo polno izzivov in preizkušenj. Vsem skupaj želiva res lepe počitnice. Izkoristimo ta čas, da si napolnimo baterije in da z veliko dobre volje, zdravja in vedoželjnosti septembra zakorakamo v novo šolsko leto. Srečno! Naše ime, sanje še.